žene in možje. Iz straha spoštovanja do Kristusa se podrejajo drugemu. Žene naj bodo podrejene svojim možem, kakor Gospodu. Mož je namreč glava žene, kakor je Kristus glava cerkve, on podrešenik telesa. In kakor je cerkev podrejena Kristusu, tako naj bodo vsem žene može. Možje ljubite svoje žene, kakor je Kristus vzljubil cerkev in dal za njo sam sebe, da bi jo posvetil, ko jo je očistil skupilju vode z besedom, tako da bi sam postavil pred se veličastno cerkev, brez madeža, gube ali česa podobnega, da bo sveta in brez madeža. Tako so tudi možje dolžni ljubiti svoje žene kot svoje lastna telesa. Kdor ljubi svoje žene, ženo, on pa ljubi sebe. Saj vem, da ni nišče, nikoli se vraži svojega mesa, temveč ga hrani in neguje, kako Kristus cerkev. Smo namreč deli njegovega telesa. Zaradi tega bo mora zapustil očeta in mater in se pridružil svoje ženi in posta oba mesova. Ta skrivnost je velika. Jaz pa pravim, glede Kristusa in glede cerkve. Zato naj tudi vsak med vami tako ljubi svoje